Hit Radio Centar, Top Sheet novice. Dobar dan, s vami sam velik ljubitelj strani Pornhub in Reddit. Noč čarovnic ne obstaja. Na pokopališčih vse pripravljeno za veseli november. Začenja se prodaja buč tudi izven parlamenta. Bliža se praznik spomina na bivše. Noč čarovnic. Znanstveniki pa so pred tem z anketo med moškimi ugotovili, da noč čarovnic v bistvu sploh ne obstaja. Večina moških je namreč po treznem premisleku dejala, da obstaja le noč lepotic in jutro čarovnic. Na slovenskih pokopališčih že poteka državno prvenstvo v preseravanju. Pretekla leta kažejo, da imajo 1. novembra največ možnosti za zmago v pretiranem kransljanju, tudi letos zaposleni iz trgovin Tedi. Slovenci so pripravljeni na Halloween, pred premiero Martinovega. Statistika pravi, da se Slovenci pri šemljenju najpogosteje odločajo za maske neživečih. Najraje so namreč zombiji, okostja, mumije in mrtvo pijani. Hit Radio Center, Top Sheet novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.